No, pa smo se znašli v dolu pri Ljubljani, kjer me bo prijaznika naučila narediti pravi adventni venček. In jaz zdaj spoh ne vem, kako se to naredi. In Nika, povej mi, kaj vse rabiva, da narediva en tak lep adventni venček za mojo vdajo? Rabiva obod, žico, smreko. Ta pravo smreko ali umetno smreko? To je ta prava smreka, nordijska. Kjera je boljša? O, tale, ki ne odpadajo igrce, okay. Pa ne gori. Pol pa še kot dekorativni pač svečke, zvezdice, bunkice. Vidim, da si nama tudi malo malce prinesla, super, posušene. Pomaranče. So, ne? Ja, so. Pomaranče, to je to. Pa pištole. Pa pištole, ja, da se pol nalepi gor. Čas je, da začnejo. Greva Nika. Kaj prvo? Prve te končke smrekce. Si priprava. Da ne boš ti sam v nete lepe pobrala. Ne bom. Kako pol gormanje. Ne pa te večje kose krško, lele. Si na krajše. Okay. A je pomembno, v katero smer gleda smreka, ker v Sloveniji je to zelo pomembno, ali v levo ali v desno? Pa jaz sem zmeril v levo. Aha, v levo. No, ja. Pa kar tako, kaj tukaj žica. Tule. Ja, da tukaj začnejo. Ja, ker bo se bo tako pol navijal. Ok, in takole v adventnem času, koliko venčkov moraš narediti? Kaj ti šef reče, koliko je povpraševanja potem? Je kar dost, tam približno 100 venčkov. 100? Ja. In, a pridejo to v bistvu po naročilu, ali moraš sama dati kakšne ideje? Ja, po naročilu, pa nekih sama dva narediva. Različno, eni prije samo takole osnovo kupiti, pa pol sami pokrasijo. Vse to me zanima, je veliko tega, da se družine skupaj zberejo pa? Pa sam, ja, ja? Dost, tako če so otroci, kar kupijo takole narejen sam obod, pa pol otroci ponovati okrasijo pa venčke. Veš, kaj mene zanima? Okay. A so vedno v krožni obliki? Pa zakaj je temu tako, pa a more biti to tako? Ja, drugač ponovati je v krožni obliki, venček, ne. To predstavlja večnost pa novo življenje. Ni pa mus, da je v krogu venček, ki imajo tudi takole pač podolgovate. Ja. Ampak tis pač... Definira, da je enkrat konc vsega, ne? Ja, ja. Ok. Vedno mora biti pa 4 sveče. Ja, to je pa pač pred Božičem, a ne, 4 pred 25. decembrom pač ponazarja 4 nedelje. In vsako nedeljo se eno svečko prižge, a ne? Tako, ja. A sva že v bistvu? Ja, jaz sem pa isto, skoraj. S čim si prerezala tole? Žico. A kar s temi škarami? Čak, čak, še zaključek. Pa ne vem, če bo šef vesel, da železo, ne, z svetličarskimi škarami trgamo, ampak ok. Aha, zaključek je tudi? Ja. Še en poseben vozov, ali kako? Ja, takole moraš pentlo. Okoli prsta? Ja, pa greš pa tukaj kontra. Pa takole se tukaj. Naš. Dobro. Zdaj ga pa še malo dodelaš, ti več. Imam še eno vprašanje, a je mogoče, glede na to, koliko je bogat adventni venček, tudi nakazuje, če si iz bogate družine ali iz revne, ker jaz sem očitno zelo iz revne, a ne? Načeloma ne. Ne? Ok. Takole, venčki so narejeni, nekateri smo naredili lepše od drugih, mogoče tako pač naravni talent in preprosto roko za to, ampak mogoče jih bo šlo pri okraševanju malce bolje. Nika, a greva začeti okraševati? Lahko začneva, ja. Greva. Kaj gre zdaj prvo?
da bova svečke, žito bova, mislim, žito bova dala v svečko, da bova gor namestila. Jo, kar od odzadaj primemo in... Ne, ti kar zlato. Aha, to bo zlato. Ja. Pa pa se greješ, žico. Tako ne. Pa not. Greješ. Če malo bolj, ja. Malo se grev. Malo bolj. Nika, sveče so pripravljene, zdaj mi pa povej, a je kakšna razlika, če bo to na vratih ali če bo to na mizi? Kako mora biti predvideno, da sveče tako, a ne? Ja, to bo na mizi. A to bo na mizi, ja, okej. To pač pomeni, da jih damo eno tako, eno tako, eno tako, pa eno tako, a ne? Ponovat so vidno tako. Ja, lahko pa to tako, drug zraven druge, a ne? Aha, tukaj ni pravil? Ne, tukaj kakorkoli. Kar se nam zdi lepše. Tako. Kakšna so pa pravila glede okraševanja? Zdaj ne vem, ali lahko damo tudi suho posušeno jabolko gor, ali mora biti nujno vedno pomaranča? Ne, različno. Lahko tudi od cimetovih palčk do bunkic, pomaranč, limet, posušenih zvezdic. Ni pravil. Ni pravil. No, takole sva z Niko v Dolu pri Ljubljani naredila čudovita dva venčka. Ja. Hvala, Nika, da si me naučila. Prosim. Koliko sva za vse to porabila? Zelo malo časa. Ja. 5 minut. Skoro. Dva večka. V glavnem, če nimate časa 5 minut, da bi naredili svojega, lahko prijete v cvetličarstvo Gričar, tukaj v Dolu pri Ljubljani, pa kupite enega. Lahko kupite samo pripomočke, pa ga naredite sami doma, ker je to na nek način tudi lepo romantično druženje v dvoje, bi nekateri rekli. Tako da, bili smo v cvetličarstvu Gričar, lepe praznike tudi vam, v nedeljo pa prežgemo prvo.